Na tržišču se pojavlja poplava cenejših telefonov z operacijskim sistemom Android. So pol cenejši od velikih Androidov, vendar, kako pa je z njihovimi zmogljivostmi? Google operacijski sistem Android je svoje življenje začel kot resna konkurenca iPhoneu, Blackberryju in podobnim pametnim napravam. A ni trajalo dolgo, predne so izdelovalci naprav ugotovili, da lahko ta isti operacijski sistem uporabijo za precej cenejše naprave. Vse, kar so naredili, je, da so vzeli slabše dele, manj kakovosten zaslon, manjši zaslon, počasnejši procesor, manj rama, vsemu skupaj pridali starejšo različico sistema in to lahko prodajajo za več kot pol cene. Ker se je na trgu pojavilo že kar nekaj takšnih izdelovalcev, smo se odločili narediti malo večji preizkus. Vzeli smo naprave štirih izdelovalcev, in sicer Samsunga, HTC-a, Sony Ericssona in LG-a, ter jih primerjali med seboj in v končni fazi z dražjimi napravami. Kaj torej lahko prikažejo te cenejše naprave v pestri ponudbi naprav? Tokrat v roki držim dve napravi proizvajalca Samsung, cenejšo i5500 ter precej dražji in oglaševani model Samsung Galaxy S. Že na prvi pogled so razlike očitne. Cenejša naprava je debelejša, drugačnega videza, z manjšim zaslonom, več mehanskimi tipkami, ki nadomestijo pomankanje fizičnega prostora na zaslonu za dotik, predvsem pa je ta naprava občutno počasnejša. Sam zaslon ni le manjši, temveč je tudi povsem drugačne tehnologije. Uporablja cenejši in starejši zaslon LCD, ki je manj svetilen ter manj kontrasten v primerjavi z novejšimi, boljšimi ter vsekakor dražjimi AMOLED zasloni, ki jih uporabljajo najdražje naprave. Precej težav na teh cenejših telefonih povzročajo predvsem vnosi besedil. Tipkovnica tako na primer zaradi fizično zelo omejenega zaslona nikakor ne more biti polna QWERTY, predvsem v portrait načinu, kar pripelje do tega, da je tipkovnica alfanumerična, kar zelo oteži vse skupaj. A kljub vsem tem pomankljivostim, vsem tem slabšim lastnostim, ni življenjska doba baterije v tem cenejšem telefonu prav nič boljša. Napravo je potrebno v vsakem primeru priklapljati v omrežje praktično vsak dan. Kje so časi, ko smo telefon preprosto vtaknili v žep, ga en teden okrog nosili s seboj, z njim telefonarili, pisali SMS-e in se pravzaprav ne obremenjevali, kje bomo našli priključek zapolnjeni. Danes se zdi, da tudi pri teh cenejših, manjših, skoraj da nepotratnih napravah to ni več mogoče. Vseeno pa imajo ti telefoni pomembno prednost pred takšnimi pametnimi. So več kot pol cenejši. Torej, če ne potrebujete vseh, res vseh zmogljivosti pametnega telefona, ki je že pravzaprav pravi mali računalnik, potem so vsekakor dobra alternativa. Več o preizkusu pa se preberite v tokratnem monitorju.